jest blaceł wycier. Jestem paczakam. Rosta, szampan. Jest blat. A ty masz pokrytycho. A? Ja, drugacz pan mosto. Цигари ключи со при тебе. А мое брцо. Па си сигурна. Окей. Бум погледу. Алло? Я весь их немам. Я им какого вам здесь пришел домов? Позвона мне. Пасти нормально. Как хочешь, да ме жена обеси за яйца. Кикс. Кесу кикс, но. А мислиш што креда за билиард? Ужерпи од мене. Погледи од чат. Ја ресио мама. Ин кај не е здезнија любица, кај не е се ключ да решим. Али смислиш да буш гало? Я съвървим да си женска. Я дозволявам да познаш моя жена больше, как я. Ба се ти сплох моя жена не узнаш. А женска да бъдеш познаш, как я. Я. Тоді вже чисто варіант. Я сам своє поручень вже... Це не сам на Ленкорк, бо я ще змірно познав. Окей. Я любиця. Бум по спусу. Окей. Я тут є, тема. Я. Чао, чи. Pa ti delaš pri moji ženi? Napačna številka, bk pijan. Obrni se na drugo stran. Ah, oho, prostite. Thank you.
pečit prijetno. Odpri, no, slišiš, nekdo zvoni. Danes mi gre pa vse narobe. Zjutraj, ko sem se oblačil, mi najprej ostal v roki gumb. No, ko sem šel ven, mi v roki ostala še kljuka. Ne, zdaj mi v roki ostal obešalnik. Zdaj pa res ne vem, ali bi šel s car, ali ne.
dela. Vrata, Vilka, tava Vilka, Vilka, tava po, Vilka. Dela, Vilka, tava. Dei vedi turno. E ne vedi quanti ura. Draga, gdje su moje gate? Mucka, gdje su moje gate? Tam je vidno. Ampak tukaj so sam te vrvičke za tvojo prdičko, pa te uložki, skrilci. Bit, roza omarica je moja omarica, modra omarica pa je tvoja. Okej, kaj moš tako je kričat? Zdaj sem sam lepo vprašal. Kje so tisti lepi zlati časi, ko si moral lepo hlačke dol dat, da si videl ritko. Na danes pa... Ljubica. Ma daj mi mirno, kaj bi spet rad? Nekaj me tišči. Kaj misliš, bi šel srat zdaj ali jutri zjutraj? Da spisti še enkrat spat. In tudi mene pusti, da se spim. Sej sjedeš ga tako ali tako non-stop. Nič ne bom stval. Sej tako je sam roza WC papir. In kje pa moj model? Kaj jaz ne si pa kar zlako rič brišem, kaj? Jaz imam pa fešte. Dobro.
Кенва ми е дън со сън. Кода псе с мене, да, все е фешко. Фешко, все. Как шо фешко? Фешто, вечера се наша фешта, вечера се вино пие. Как па ти не греш в служба? Аз тут грем в служба, мало късне имам само един състанък, зай па лахко нощ. Ага, окей, нощ. Ljubica, mi daš? Tvojim roza papirjem si jom obrisal, da veš. Draga, vstani. Dej, zbudi se. Daj, no, pusti me spati. Vse imam samo en sestanek, pa še tako še ne bo pozno. Vstani, no, glej, lep dan je zunaj. Jaj, kaj, če je lep dan? Kako kaj, kaj? Kaj nisi rekla, da še nekega lepega dne spakirala kočke in šla. Ti pa res znaš zamoliti človeka na vse zgodaj. Ampak enkrat bom res spakirala in šla. In potem boš jokal in prosim, da pridem nazaj. Dej, ljubica, no. Sej sem se sam hecil, dej. Hala, stani, no, da skuhaš kavico. Sej bi jo sam, da ti tako dobro narediš. Pol pa še zajtrk pripraviš in greš v službo. Mislim, na sestanek, no. Kaj pa ti? Ti ne greš v službo? Grem, grem. Sem danes imam sam neko predavanje, 4 urce. Tako, da se mi ne mudi nikamor.
če zamudim pol ure, me bodo pa počakali. Blago tebi, tudi jaz bi imela tako službo. Gre službo, kadar hočeš. Sami se stavi, večer je. Pa pravijo, da se v socializmu ni nič delalo. Ja, kaj pa tvoje službo manjka, no? Cele dneve sam pijete kavo in opravljate ter na tista vašem JZBK, JSKD-ju, če no, že. No, sedit ne vem, kako se vam prav reče. Tu in tam sicer organizirate kakšno amatersko srečanje in ostalih 90% davkoplačevalskega denarja porabite za svoje plače. In to je pa tudi vse. In pol se pa še nošte, kot kakšni generali. Kaj? Ma kaj govoriš? Kaj pa tvoj kulturni center Vasilije Simiča? Kaj pa ti delaš tam? Pa jaz! Jaz kot direktor kulturnega centra Vasilije Simiča, alias Vaska Simonitija, imam pod sabo 4 profesionalne igralce. 4, razumeš? Plus tehnik, hišnik, čistilka in seveda no. Tajnica, se veš, tista s lepimi modrimi očmi. Veš kaj, vi vas denar od države in davkoplačevalcev uporabili za svoje plače, vi? Pa kaj govoriš neumnosti? Jaz sem taki vas ustvaril, jaz. Hej. Okej. Okay. Kakor mi rečete, gospod Bog? Boš z mlekom ali smetano? Ja, lahko ja. Kaj lahko, s čim boš? Ja, bom ja. Ah. Zaplesala. Ja.
Seveda, star si rata, no? Ja, ti si stara. Se ti bom pomagala, samo sprosti se. Ja. A, ne morem tako. Ljubica, ti jo skuhaš res najboljše na svetu. Hvala. Ejoj, pa sem se pobackala. Zdaj zgledam pa kot svinja. Ja, res je, pa še pobackana si. Če bi poskusila s papirjem, mislim s tistim tvojim WC papirjem. A Roza? Ja. Zdaj te pa res ne razumem, kako ne bi mi moj WC papir povečal Joške? Poglej, s temi vajami ti je zritijo ratalo. Pa poskusi še z Joški, možda ti pa ratalo, pa še posebje. Nič ne žali. Če ne bi tebe vedno bolela glava in kaj se mi še kaj vse ostalo, tudi ti dobila, kar rabiš. Ja. Baterija. Kaj je lahko baterija? Kalnik ni na baterija. Thank you.
non più, mi si spinge più, per la sua sede, se che se ne spinge, non è più paiente, da ne rapisare, completamente, se un meni vrejo, Nič ne delam, nič. Nič ne delaš, kako nič ne delaš? Ja, pač nič ne delam. Prav ničesar? Ne. Zares nič ne delaš? Ne, kar tako tukaj sedim in bolim v zrak. A, kar tako sediš in boliš. Ja, sedim in bolim. Ampak nekaj sigurno delaš? Ne. Morda o čem razmišljaš? Niti ne. Veš kaj, mislim, da ti ne bi škodil kratek sprehod preden gre v službo. Saj veš, da boš ves dan v zaprtem gledališču. Ja, vem, da mi ne bi škodil. Jakno ti bom prinesla. Ne, hvala, ni treba. A kako? Ampak zunaj te bo zeblo brez jakne. Tako, tako ne grem ven. Ampak malo prej si želel iti na sprehod, preden začneš delati. Ne, ti si hotela, da grem. Ja, no, prav, se mi to poseno, če greš. Prav. Pač ne. Dragi, mislim, da ti sprehod res ne bi škodil. Vsaj veš, da gibanje na svežem zraku pri moških v tvojih letih zmanjšuje nevarnost infarkta. Ja, vem, da mi ne bi škodil. Tudi vem, da gibanje zmanjšuje nevarnost infarkta. In kaj bi potem rad? Rad bi tukaj sedel. Oh, najprej želiš iti na sprehod, potem spet ne, pa bi plaš, pa ne bi plaš. Ne želiš iti na sprehod, pa spet ne, pa plaš, pa ne bi plaščal, vsak dan eno in isto. Kaj sem se sploh želil? Mar bi si kupil papigo za 50 evrov. Sam še ta zot, ki jo moram naučiti kuhati. Ti imaš pa res srečo. Če bi te jaz hotela zamenjati za kakšno žival, bi me to drago stalo. Kdo misliš drago? Si se te vprašal, po čem so osli? Oho, zdaj smo pa še duhoviti. Ja. Bolje bi bilo, da bi se poročila s hudičem. Ja, sem si pozabila na eno malenkost, ljubica. Da so pri nas poroke med ožjimi sorodniki prepovedane. Kaj bi sploh rad? Želim tukaj sedeti. Zdaj bi gospod kar na lepem samo sedel tukaj. Pravzaprav ne kar na lepem. Že ves čas želim tukaj sedeti in se sprostiti. Če se res želi sprostiti, potem mi ne bi ves čas nekaj govoril. A jaz? Ja! Zdaj bom pa tiho. Prav. Može? Može, poglej. Zdaj, ko imaš čas, bi lahko delal nekaj, kar te veseli. Slišiš? Pravim, da bi lahko delal nekaj, kar te veseli. Ja. Lahko bi. Ali pa
Trenutno ne. Poberi kaj, no. Kasneje. Morda kasneje. Pa vzami kakšen časopis. Glej. To je sicer včerajšnje delo, ampak... Če bi šel prefiko, bi lahko kupil današnjega. Prej bi raje še malo posedel. Naj ti ga grem jaz iskat trafiko? Ne, hvala, ni treba. Jaz vedno tekam sem te tja, pospravljam, likam, kuham, fukam. Vidiš, kakšno srečo imaš. V današnji krizi tisoči so zgubili delo, ti ga imaš pa toliko. Lahko bi vsaj enkrat dvignil svojo rit in šel po časopis. Pa sem ti že ves čas govorim, da ne bi zdaj bral, no. On mi pa ne teži ves čas. Halo, Moze, si glup? Halo, slišiš? Si glup? Ne, nisem. Ne razumem. Zakaj ne delaš tistega, kar te veseli? Namesto tega sediš in buliš v zrak. Tukaj sedim, ker mi je tako všeč. Ne bodi tako grob z mano. Sej nisem grob. Zakaj pa potem tako kričiš name? Pa sej ne kričim. Ali bolj glasno govorim. Može. A doste, mam. Ven grem. Oh, končno. Yes. Halo. Ja, končno, ljubezen moja. Ja, ja sem sama. Ja, ja, odšel je. Pred 5 minutami. Ja, in zdaj sem sama. Kot tale prstek. Ja, in čakam na tvoj sladki gobček. In na tvoje rokice, ki bodo moja miška tako močno... Počakaj, nekdo mi kliče. Ostani na liniji. Ja, kaj je? Ja, doma sem še. Ne vem. A ti mene malo prebirjaš? Ok, dej, mislim, mi moram iti. Adio. Halo? Ja, kje sem ostala? A ja, in da se bo stopila kot sneg na soncu. Ja. Ja, ti ljubezen moja. Ja, pridi po svoj zakladek. Ja, na krilih. Pridi pa, pridi čim prej. Ja, vidi, da čakam. Ja, adio. Volare! Oh, cantare, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù, volare, cantare, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Ravno nasprotno, zelo sem vesela.
Ključe se od avta sem pozabil. Ključe od avta. Ključe od avta? Ja, kaj ti ne greš v službo? Jaz? Ja. Grem, grem. Vprašal sem te, kdaj greš v službo? Vprašal mi nisi. Kmalu, kmalu grem. Zakaj mi to sprašuješ? Tako. Pa zakaj me tako čudno gledaš? Čudno? Ravno nasprotno. Mislila sem samo, da si že odšel, pa nisi. Se slabo počutiš? Ne, zakaj? Zelo dobro se počutim. Dobro. Ja. Zakaj si pa potem v... V temu, no? Kaj gre spat? A, to... pomirjala sem jo. Ravno kar sem mislila, ko bom zvečer pozdravila svojega možička, ko se povrnil iz službe, in rešila njegovo uganko. Mijav. Ampak tako je, grem. Nič prava mi nisi videti. Tukaj mi nekaj ni všeč. Zakaj ti ni všeč? Ti tvoj črviček ni več všeč? Zdi se mi, kot da bi nekoga čakala. Ja, saj. Pojdi čim prej in jaz te bom čakala. No, no. Nič se mi ne izbodavaj. Ne, milaga. Ker če me samo enkrat prevaraš, jaz ne bom odgovarjal zase. Jaz naj bi lagala. Tvoja žabica nikoli ne laže. Tvoja žabica je najbolj resnicoljubna na svetu. Kaj je to? Kaj je to? Nekdo zvoni. Ah, nič važnega, nikar naj zvoni. Takoj se prepričam. Ne, prosim te, ne! Ne odpiraj, ne odpiraj. Mogoče so prišli z davčne, rubit pohištvo. Pohištvo? Ja. Posledni me je kaj vzet, razen tvojih cun. Takoj mi pove, kdo zvoni. Ne vem, najbrž bo... Poštar, ja, poštar mora biti. Enkrat je že pozvonil, ampak ga nisem slišala in ker nisem bila oblečena povrh, mu nisem niti odprla in zdaj se je vrnil. Bomo videli. Ampak, opozarjam te, če si se mi zlagala, ne bi bil rad v tvoji koži. Svetljak, da moj bolj prijetno, ne se zgodi čudež. Dan. Dobar dan. Dobar dan. Dan. Dobar dan. Dan. Alo. Alo. Dan. Koga iščete? Pip. Pismo. Za koga? Za vas. Za me. Jerno, spustite, če je za me. Na. Na svidenje. Na svidenje. Na svidenje, ja. No? Si videl? Rekla sem, da je poštar in res je bil poštar. Prosto, no. Ja, pa se to sploh ni moja pošta. Prdo nič. Pa dan se vsak kreten lahko pošta, res ne vem, kdo zapustil te idiote, to so krivi ti nesposobni direktori, politični nastavljeni. Pomjeri se! Kaj ten sam te mire? Ja. Daj pomjeri se, no. Vidiš, kako te vse razburja, dragi možek. Daj pojdi, no. Pojdi na sveži zrak. Pojdi. Mama, zakaj me tako podiš ven? Že spet začenjaš. Vem samo, da bi se rad, preden začneš delati, srečal s prijateljem kakšnem pivu, ti se pa tako ugotavljaš. Ja, se imaš prav. Grem, ja. Ampak zapomni si, če bom slučajno samo enkrat prevarala, jaz res ne vem, kaj bom s tabo storil. Kaj pa zdaj to? Ja, nekdo zvoni, kaj? Grem odprijet. Vprašal sem te, kdo zvoni? Vprašal me nisi, ne vem. Kako naj vem, kdo zvoni, če nisem odprla? Ne vem, najbrž... Ne pošter, ne. Perica! Ja, perica mora biti. Mislim, da je ravno danes dan, ko bi morala prinesti tvoje srajce. Lažeš. Ne? Sicer se pa takoj prepričam. Dobar dan! Dobar dan!
Dan. Dan. Srajce. Čega? Tvoje. Moje. Moje. Ja, nasvidenje. Nasvidenje. To sploh ni srajca. Če najmanj pa moja. Ja, no srajca ja. Mogoče res ni, no pač majčka je, no ampak včasih je bila tvoja. Zdaj pa poglej, zredil si se može. Ja. Srajce, srajčice, tra-la-la, moj možek, hop, sa-sa, no, si videl? A, sem se zlagala? No, to ravno ne. Joj, zdaj pa res moram iti, me prijatelji čakajo. Ljubica, čau. Čau, možiček. Čau. Infarkta dane. Kaj, kaj pa ti tukaj, kaj ti hočeš da mene infarkta dane? Jo. Denarnica sem pozabil. Ne gre, naj bi pogledal v spalnici. V kuhinji je nisi pustil. Toh nisi bil v njej. Bom vseeno pogledal. Nikoli ne veš. Ker zadnje čase se z mojo denarnico dogajajo čudne reči. Čudne reči? Kakšne čudne? Naprimer... Naprimer. Naprimer, popoldan grem na banko. Dvignem denar in ga dam denar. In grem domov. Sutraj pa, ko vstanem, pogledam vanjo in glej, pol denarja manjka. A take devalvacije ni bilo niti v stari Jugi. No, zdaj se mi pomakni, ženka. Može, v kuhinji res nisi pustil, no? Vse spok nisi bil v kuhinji. Ma, kaj se tako čudno obnašaš? Kaj skrivaš v kuhinji? Nič ne skrivam, samo v kuhinji je... Kaj je? Je, v kuhinji je... Kaj? Ah, nekdo je. No, tako sem prepričal. Dost te pa vi... Kaj delate pri moji ženi? Kdo je to in kaj dela tukaj? To je... Serviser! Serviser praviš? Ja. In kaj servisira, kadar mene ni domače smem vprašat? Ja, kaj? Ja, servisira! Kaj? Kaj? Mojo miško! Miško? Ja, miško. Kakšno miško? Ja, kakšno miško. Računalniško, vendar. Saj si ti še 10-krat naročila, da pribegaš serviserja, ampak seveda, ker si tako zaposlen z raznimi službenimi obveznostmi večerja in še sama ne vem s čim, nas da ga poklicala sama, kaj? Tudi vaša žena tako tečna. O, ne, moja je zaklad. Zaklad. Ma zaklad je. In kaj narobe z njo? Z miško mislim, no. Takole vam bom povedal.
blažna broća. Možda me moru po finat! Isto, da se poslužila. Sve je u redu. I u redu? O! Čedo je, pa. Padla ima... Padla? Gledila. Gledila? Moji oni meni u ti veseli s njom. Dobro. Gdje se tudi jaz spomnim, ja? Ta računalnik je dobro delal. Pa ste pogledal tudi druge dele? Ja. Ja? Ja. No, da sem dal moj... moj. Hard disk. Hard disk. Dobro. Another one. Hard disk. Hard disk? Ja. Pa van. Van? A van... Van je bio... Software. Bolj pa software. Tajnica večkrat rekla, da je Miška vsa vroča in vlažna. Ali nek podobnega, no. Popustite. Ja. Na, tu imaš svojo denarnico. In ogrede, spalnici si hvala, pustil. Ljubica. Joj, zdaj pa res moram iti, so prijatelji že nestrpni. Miška, čau. Čau. Odlako sta se izvlekla. Hej, stari, pa ti obvladaš se računalniške okvare? Ja, kar izmišljeval si si. Ja, ma, uspešno. A se je moj mož že odpeljal? Te pa, kaj čakaš, pridi, brž gor. Ja, se veš, da nimam ves dan časa. Ja. Tvoja Miška je spet vlažna. In tudi tvoj hard disk, ja, od 25 giga. Ja, pridi, čakam te. Ja, čim prej. Adijo. Oh, spet bom imela visok račun za telefon. Ah, itak mož plača. Točno vem, da sem ga pustil v spalnici.
Ali mi morda spet kaj skrivaš? Ne. Ne skrivam. Kdo je? Je. Serviser. Kako si me spoznal? Po after shave-u. Posle shave. Pa, kaj niste očel? Sem. Pa, vlaša mi nas pet po... Sem pa poklicala nas pet. Zakaj spet? Revjuto je Pipa! Pipa. Polušiča. Upislava. In ste popravo? Jo. Ja, nič več. Sem malo sem stisnil, da Rinko, tisto Rinko. Na testilu. Ja, Rinko. Ja. Pol, zdaj noter moj kukuku. Kukuku. Krogični. Ležaj. Ta krogični ležaj. Pol zdaj v redu. Ne teče več. Jo. Ne teče. Ni meni, ni njej. Ti ste pa mojster. Res se na vse spoznate. Orodje. Ja, vse, če imel jaz pravo orodje, od samo se to navedel. Sanja svinja ku. Sanja svinja ku. Kukus. Ku. Ruza. Ruza. Nema. Ljubimec.